V tem videu bom zdaj razložil, kaj je neskončna limita. In da bomo to razumeli, dajmo si ogledati kar en primer. Recimo, imamo funkcijo f od x in to je neka racionalna funkcija, kjer imamo v števcu 1, v imenovalcu imamo pa takole x minus 2, v oklepaju pa potem tole na kvadrat. No, in zdaj, če mi povemo par lastnosti o tej funkciji. Vemo, da ničel nima, ne, ker če mi imenovalec izenačimo z nič, dobimo ena je enako nič, to je nesmiselno in ničel ni. Kaj pa poli? Dajmo pogledati zdaj za pole. Se pravi, pole dobimo tako, da imenovalec izenačimo z nič. Pa dajmo mi tale x minus 2 na kvadrat, dajmo tole razčleniti, ne. Tole je, če razčlenimo, dobimo, oziroma če odpravimo ta oklepaj najprej, dobimo x na kvadrat minus 4x plus 4. In če zdaj tole po Vietovem pravilu razstavimo, dobimo x minus 2 pa x minus 2. Ne? Minus 2 minus 2 je minus 4, minus 2 krat minus 2 je pa 4. No in dobimo, dobimo en pol, v tem primeru x je 2 in ta pol je takole sode stopnje, ker je to, ker imamo dva taka x-a, ne? Se pravi, sode stopnje se bo preslikala naša funkcija samo čez pol. In dajmo si zdaj to ogledati na grafu. Se pravi, takole izgleda naša funkcija, ne? Pri 2 naša funkcija ni definirana, niti ni zvezna v tej točki. No, ampak kaj pa se dogaja s temi vrednostmi, ne? Ker mi lahko vsem tole točko, ki nam kaže, kakšno vrednost y dobimo ob dani vrednosti x, premikamo, vidimo lahko, ne, da te vrednosti, bolj kot se mi približujemo dvojki na x osi, bolj se bo y povečeval, ne, vidimo. Čim bližje smo, je, y gre kar takole ven iz ekrana, ne, vedno večji bo tale y. Se pravi, če zdaj mi hočemo tukaj v tej točki poiskati limito, ne, če rečemo takole, mi bi radi poiskali limito naše funkcije f od x, ki je podana tukaj, ko gre x proti 2. Se pravi, kakšna je tukaj zdaj vrednost te limite, oziroma kakšen y dobimo. In vidimo, ne, rekli smo, zdaj tukaj, če pogledamo, zdaj je x je 1,82, vidimo y je pa že 30. In to jaz niti ne morem toliko natančno tukaj narediti, ker mi tale točka preveč skače. Ampak lahko, oziroma jasno je, da ne bomo se nikoli, ker je to pol, ne, navpična asimptota, se ne bomo nikoli dotaknili te vrednosti. Zato se te naše točke, oziroma vrednosti y te naše točke, se nadaljujejo v neskončnost. Zato lahko rečemo, da je ta naša limita tukaj neskončna. In to je vse v bistvu, kar je tukaj zapovedati, ne. Kadar imamo mi tak primer, da imamo recimo tako funkcijo, da naletimo na tole, ne, kjer imamo mi nek pol in tukaj naša funkcija ni, ne, tukaj naša funkcija ni definirana, niti ni zvezna. Se pravi, takrat govorimo o tem, da je limita neskončna.